Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Passat, letnik izdelave 2017, 131 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spuščni lonec je brez poškodb ter brez korozije. Zadaj levo, prema, vzmet ter blažilnik, vse odlično ohranjeno, brez korozije. Enako na desni strani, prema, vzmet ter blažilnik, vse v odličnem stanju. Rezervoar za gorivo, prav tako brez poškodb. Zaščita podvozja, na levi strani ter na desni strani, so vse brez poškodb. Prav tako ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Spredaj levo, prema oziroma roka, končniki, manšete ter vzmetenje, vse je v odličnem stanju, pogonska grid pa ima nekaj malih znakov površinske korozije. Spredaj desno, roka, končniki, manšete ter vzmetenje, vse je v odličnem stanju. Prednji odbijač ima nekaj manjših praskic na spodnjem delu odbijača ter pikic od kamenčkov. Prav tako nekaj manjših pikic od kamenčkov na pokrovu motorja. Platišče spredaj levo z nekaj manjšimi površinskimi praskicami. Pneumatika letnik 2020 s 6 mm profila. Prag vozila na levi strani je brez poškodb. Platišče zadaj levo, nekaj malih površinskih praskic. Pneumatika letnik 2020 s 5 mm profila. Zadnji odbijač ima nekaj manjših praskic ter poškodbe na kromiranem delu. Platišče zadaj desno, prav tako nekaj zelo manjših površinskih praskic. Pneumatika letnik 2020 s 6 mm profila. Prag vozila na desni strani je brez poškodb. Platišče spredaj desno z nekaj zelo majhnimi površinskimi praskicami. Pneumatika letnik 2020 s 7 mm profila.